Živijo vsem in dobrodošli na današnjem webinarju, drugem webinarju v sklopu naše pomladanske turneje webinarjev, kjer vam prikazujemo naše rešitve in pa produkte, katere smo osnovali v zadnjem obdobju. Z mano je danes Laura Berčič. Laura, živijo. Živijo. Si se nekako spretno zdaj eno obdobje izogibala podobnim webinarjem, ne? Tako da evo, zdaj boš pa malo pokazala, kaj si v tem obdobju vmes dejansko kreirala, ne? Laura je pri nas, poleg tega, da pač se ukvarja z razvojem, produktni vodja in med drugim pač pokriva tudi produkt, ki ga bova danes predstavljala. To je BI Wizard. Morda še preden gremo čisto na vsebine, tak zanimiv dan smo si izbrali za naš webinar, ne? Ni bil namerno izbran ta, pa vendarle čestitke vsem mamicam, ne? Upam, da boste danes lahko si malo časa vzeli pa ga posvetili svojim malčkom. Če ne drugega, s tem orodjem boste zagotovo nekaj časa prehranili pri svojem delu, pa boste lažje v bistvu morda tudi izvajali aktivnosti pri svojem delu. Pa je konec koncem to lahko eno tako naše malo darilo za vas, da bo čas drugače tekel, pa predvsem s tistimi stvarmi, katere si želite početi. Ja. Tako, kot sem že omenil na začetku, to se pravi, ukvarjali se bomo danes malo s čarovniškimi temami, ne? In naša čarovnica ali pa mogoče bolj čarobnica Laura bo predstavila v bistvu nekaj trikov in pa predvsem orodje, kako lahko v tej dobi, ne, ko vsi nekako stremimo temu, da bi bilo naše delo čim bolj avtomatizirano, da nam pri delu pomagajo različna orodja. S tem orodjem v bistvu, kot sem že rekel, pač mogoče kaj hitreje naredimo, kaj prihranimo, ne? Več o tem seveda nekaj trenutkov naprej. Za tiste, ki ste z nami prvič, morda drugič, pa nas še ne poznate, kot vedno, to se pravi, smo B2BI, ukvarjamo se z celovito vpeljavo poslovne inteligence v podjetja, od tega seveda razvoj podatkovnih skladišč, razvoj BI sistemov, napredna analitika, kamor se štejejo neke napovedi, umetna inteligenca, strojno učenje pa internet stvari in pa seveda ne nazadnje razvoj analitičnih kompetenc. In tukaj tudi vidimo, da v bistvu te časi res zahtevajo drugačne pristope, drugačne kompetence, kot smo jih morda bili sprva vajeni ali pa do zdaj vajeni, ker smo potrebovali, da dejansko svoje aktivnosti pri svojem delu lahko aktivno in pa dobro izvajamo. Smo 37-članska ekipa, kakor vidite, nekaj nadebudnežev in nadebudnic tule na sliki. Ekipa je že zelo velika, sestoji iz različnih profilov, tako da lahko dejansko čim bolje zavzamemo izzive, s katerimi se srečujete pri vašem delu in vam pomagamo v bistvu pri njihovem reševanju. In kot lahko vidite, seveda veliko strank že zaupa našemu podjetju. In če potrebujete kakršnokoli pomoč pri temu, seveda dobrodošli, javite se, z veseljem vam pomagamo. Tako, nekako za uvod, ne? Laura, jaz mislim, da je prav, da na začetku zelo na kratko v dveh stavkih razložiš, kaj pravzaprav zdaj BI Wizard je, kako bi ga nekomu, pa nič ne ve o temu, s čim se ukvarjamo in kaj pač bi mogoče ta beseda pomenila, obrazložila, kaj zdaj to je. Mogoče res, če čisto na kratko v enem stavku to povem. V bistvu BI Wizard je aplikacija, je spletna aplikacija, kar pomeni, da do nje dostopate preko browserja. In v bistvu zna upravljati z Power BI reporti. Se pravi, to, kar mi klikamo v Power BI desktop, to zna v bistvu tudi ta Wizard narediti. In s tem nam v bistvu pomaga in dela stvari namesto nas v Power BI-ju. Okay. Ful dobro, boš malo kasneje tudi malo bolj podrobno obrazložila, zakaj gre. Bi pa na tej točki mogoče, veš, jaz sem, ko sem se pripravljala pa tako, ne, sem naredil malo researcha v ozadju, pa sem se pogovarjal malo z ChatGPT-jem, pa sem ga povprašal, kaj pa so tiste težave, s katerimi se najpogosteje uporabniki srečujejo pri uporabi Power BI-ja, ne. Tako da mi zdaj v bistvu tole anketo lansiral, pa vas bom prosil vse udeležence, če lahko odgovorite. Seveda multiple choice vprašanje lahko na več v bistvu postavk odgovorite. Zanima naju to, s katerimi izzivi se srečujete pri pripravi Power BI poročila, pa potem ta del pokomentirala. Evo, Laura, tebi pa kar beseda, da mogoče pa zdaj res tisto strokovno razložiš, zakaj pravzaprav gre pri BI Wizardu.
Mhm. Okej, ja, zdaj pa še malo bolj podrobno, ne, kaj sploh je BI Wizard. To je orodje za avtomatizirano nadgradnjo vizualizacijskega standarda. Mogoče je na tej točki najboljše, da pogledamo, kaj sploh je vizualizacijski standard Power BI poročil. Se pravi, v podjetju imamo neko centralno grafično podobo lahko, CGP, in v bistvu v istem smislu je vizualizacijski standard Power BI poročil nek standard, ki se vedno ponavlja čez vsa poročila v podjetju. Se pravi, v tem standardu definiramo barve, obliko vizualizacij, pisave in tako naprej. Gremo pa tudi še en korak dlje, kjer lahko to definiramo, na primer navigiranje po poročilu, se pravi, katere gumbe imamo vedno na poročilih, kje se najdejo dodatne informacije, kje se pride do podrobnosti. In v bistvu ta standard nam pomaga, da bolj efektivno beremo poročila. Se pravi, ko odpremo poročilo, točno vemo, kje najdemo informacije, ki nas zanimajo. Navajeni smo ga in tako lahko razberemo takoj bistvo poročila in tudi sprejemamo data-driven odločitve. Se pravi, kaj naredi sploh BI Wizard? V bistvu avtomatizira ta vizualizacijski standard. Se pravi, najprej ga je treba narediti, treba ga je določiti znotraj podjetja, potem ga damo v Wizardu in Wizard ga implementira. Potem omogoča enoten in konsistenten dizajn poročil v celotni organizaciji. To se v bistvu nanaša že na to, kar sem govorila. Se pravi, ko imamo enkrat nek standard določen, ga enostavno implementiramo čez vsa poročila v organizaciji. Potem prihrani čas z avtomatizacijo popravkov na več poročilih hkrati. Tukaj je mišljen predvsem, na primer, če želimo zamenjati logo, če imamo na primer 100 poročil, bi mogli vsakega posebej odpirati, ampak v tem primeru pa lahko zamenjamo logo naenkrat čez vsa poročila. Potem imamo pa še poenostavi pripravo naprednih vizualizacij in mer brez ročnega dela. Tukaj, ko govorim o naprednih vizualizacijah, imam v mislih predvsem te KPI-je, kjer imamo zeleno pa z rdečo označena odstopanja kazalnika od targeta. In v bistvu te vizualizacije zahtevajo kar nekaj znanja, pa tudi časa, da se implementirajo. Tako da v bistvu Wizard te vizualizacije zna sam narediti in prihrani predvsem veliko časa. Mislim, da bi se tukaj ustavila, smo nekako obdelali, Ja, kaj je Wizard. super, hvala, Laura. Evo, najini udeleženci so že odgovorili na tisto, kar je pač tudi za njih morda največja težava, pa dajmo malo pokomentirati, pa pogledati, kaj od tega morda BI Wizard rešuje in česar morda ne. To se pravi, najpogostejši odgovor je, da gre za nekonsistenten dizajn poročil, to se pravi, kako poročila izgledajo, ne. Verjetno so izzivi tako na uporabniški strani kot na pripravljalski strani. Bi kaj pokomentirala, kaj dodala? Ja, ta izziv v bistvu res rešuje BI Wizard, v bistvu to je prvotni namen tudi Wizarda, ja, da so v bistvu vsa poročila znotraj podjetja so konsistentna, imajo enak standard in to se naredi avtomatizirano. Ok, super. Potem oziroma kar enak procent, gre za ročne posodobitve istega elementa na več poročilih, bi radi izvajali in to seveda je časovno zamudno, ne. Recimo primer, se pravi, radi bi zamenjali logotip na vseh poročilih, ki obstajajo in je pač to kar nekaj časa vzame. Kako je tukaj z BI Wizardom? Ja, tudi to v bistvu BI Wizard zna narediti, ja. Ok, super. Dobro, potem izzivi so, ne, z nepovezanimi podatkovnimi viri. Kako je tukaj? V bistvu BI Wizard nima še takega znanja, bi rabil še malo več inteligence, da bi znal to narediti, tako da bo verjetno potrebna kakšna človeška inteligenca za ta del. Lahko pa seveda znamo pa pomagati tukaj, ne, se lahko pač mogoče naši udeleženci udeležijo kakšne akademije, pa tudi tukaj razložimo jim, kako v bistvu pri tem izzivu pristopiti. Dobro, potem imamo težavno poravnavo in razporeditev vizualov, pardon. Ja, s tem se mi velikokrat srečamo, ko urejamo poročila, se pravi, ti si želiš, da bi bilo vse poravnano, porabiš ne vem koliko časa, da premikaš in točno naračunaš, kakšni morajo biti premiki, pol pa zapreš Power BI, pa spet odpreš, pa se to podere. Tako da tega smo bili zelo veseli, to funkcionalnost ima BI Wizard. Super. Težko
testiranje kajče scenarijev, to se pravi neke analize, da bi delal znotraj Power BI-ja. BI Wizard to naslavlja. Ne, to Okej. pa ne. No, kar ti povej, imaš več. Ja, to se pravi, to orodje dejansko ne smo pa že v enem od naših prejšnjih webinarjev razložili, to se pravi, mi smo razvili svoje rešitev Planning BI, ki pa to v bistvu težavo naslavlja. Pa tudi na naslednjem webinarju, ki bo v aprilu, bomo kar veliko teh funkcionalnosti predstavili, ki so kar malo naprednejše, pa se lahko tudi udeležite naslednjega, pa boste tukaj izvedeli nekaj več. Me je pa presenetilo, da neprilagojenost mobilnim napravam dejansko povzroča najmanj težav. Kako si ti s tem in pa BI Wizard? Ja, v bistvu BI Wizard naredi sam mobilne poglede. Sem pa tudi presenečena, ker sem že večkrat pri strankah videla, da v bistvu ne uporabljajo mobilnih pogledov, ampak kar gledajo na telefonu normalno poročilo. Pa se mi zdi kar zelo uporabno, no, če v bistvu lahko v ta pravi velikosti bereš vizualizacije tudi na telefonu. Ampak ja, Okay. glas To se ljudstva je pravi, tudi povedal svoje. ti boš pa tudi zdaj malo predstavljal malo več, ne? Tako da jaz predlagam, da gremo na naslednjo temo, in sicer kdo so tisti, ki pač to orodje jim bom največ koristil v bistvu predstavljalo, ja. Ja, v bistvu, če čisto na splošno rečemo, to orodje pomaga vsakemu, ki se ukvarja z razvojem Power BI poročil. So pa seveda ti zdaj uporabniki drugačni, imamo različne case in tukaj smo jih nekako želeli zajeti. Se pravi, začnemo z najbolj preprostim uporabnikom Power BI, ki v bistvu nima veliko znanja. Specifično s Power BI-jem, zna pa vsebinsko pripraviti poročila, ne. Se pravi, nekdo, ki sprejema odločitve, točno ve, kaj hoče videti, noče pa izgubljati časa s pripravo oblike, z učenjem Power BI in tako naprej. Takemu uporabniku BI Wizard zelo pomaga, ker se lahko temu zadnjemu delu vizualizacije in oblikovanja poročil izogne. Naslednji potencialni uporabniki so v srednje velikih podjetjih. In sicer v teh podjetjih imamo že nekaj Power BI poročil, nimamo pa še definiranega standarda, na primer. Se pravi, kar bi bilo treba narediti, je definirati vizualizacijski standard, ga dati v Wizardu in potem, namesto da ga sami implementiramo ročno, ga Wizard implementira namesto nas. To bi bil nekako neki use case. Če gremo naprej za velika podjetja, se pravi, v velikih podjetjih predvidevamo, da je veliko Power BI poročil. Načeloma bi lahko taka podjetja že imela določen vizualizacijski standard, imajo pa mogoče probleme s posodabljanjem tega standarda. Se pravi, vsako leto ali pa vsake 2 leti se ta dizajn malo zamenja in zdaj, kako implementirati te popravke na poročila, da bi bilo to efektivno. V bistvu Wizard nam tule prihrani veliko časa, ker ne rabimo vsakega poročila posebej odpirati, spreminjati in tako naprej, ampak to v bistvu naredi Wizard na vseh poročilih hkrati. Tudi če bi radi na primer kakšne sistematične popravke, kot je zamenjava logota ali pa kaj podobnega, v bistvu za take stvari Wizard kar lepo poskrbi. V zadnji točki imamo pa BI podjetja, tako kot smo mi. Se pravi, mi se pa v bistvu ukvarjamo na dnevni ravni z razvojem Power BI poročil, z izgradnjo novih, s posodabljanjem in v bistvu takim podjetjem pa to orodje res pride prav na vsakem koraku. Okej, super. Laura, mislim, da se lahko ti kar pripraviš, da boš uporabila svojo magično palčko in pač prikazala, kako to orodje zdaj zares funkcionira. Jaz pa samo pozovem najine udeležence, da če vas karkoli zanima v zvezi z orodjem, imate vedno odprto možnost Q&A in lahko postavljate vprašanja, pa bova probala z Lauro tekom webinarja odgovoriti. Sicer, če kaj ne bo možno tekom webinarja, pa dobite odgovore tudi kasneje. Laura, evo, kar izvoli. A vidite moj ekran? Se vidi. Okej, super. Ja, jaz bom pa zdaj predstavila en showcase, se pravi, kaj Wizard naredi. Rada bi v bistvu, da mi spremeni eno poročilo, ki je v našem starem standardu, se pravi B2BI 1.0 standard. Jaz bi pa rada dosegla, da ga BI Wizard posodobi v nov standard 2.0. Se pravi, kar vidite tukaj na ekranu, je ena slika našega poročila v starem standardu.
Ključne stvari tega standarda so ta orodna vrstica na levi strani, potem imamo definirano temo in barve, se pravi, kako so vizualizacije zaobljene, kakšni so KPI-ji, kakšna rdeča se uporablja, kakšna zelena se uporablja, kakšna je postavitev vizualizacij in tako naprej. V bistvu na naslednjem slajdu vam pa pokažem, no, če se bo premaknil naprej, kakšen je naš novi standard. Se pravi, v novem standardu smo smo premaknili orodno vrstico na vrh. Imamo določene neke gumbe, ki so v orodni vrstici, pol imamo določene še te poglede, ki so pod orodno vrstico. Imamo neki naslov, spremenili smo tudi malo te KPI-je in tako naprej, se pravi, napredne vizualizacije, o katerih sem že malo začela govoriti, so tele, se pravi, za KPI vidimo, da imamo glavno vrednost, potem primerjamo to glavno vrednost s targetom, in v bistvu bi radi imeli tudi tale zelen pa rdeč odstopanje od targeta, plus tale sparkline, se pravi, teli črti se reče sparkline, ki v bistvu pokaže časovno razporeditev tistega našega KPI-ja, našega kazalnika. Pod to vizualizacijo imamo eno vizualizacijo, ki ji rečemo support KPI. V bistvu v prejšnjem standardu smo imeli pač 3 KPI vizualizacije, zdaj sta pa te dve združene v support KPI. Se pravi, bi radi dosegli tole. To napredno vizualizacijo imamo definirano tudi za časovni razvoj kazalnika in v bistvu, kar je tule naprednega, so teli odmiki kazalnika od targeta, da imamo lepo procente označene z rdečo pa zeleno barvo in takoj vidimo zdaj, kakšno je bilo poslovanje po mesecih. Okej, zdaj pa mislim, da je najboljše, da kar pogledamo, kako pripravimo Power BI datoteko, da jo bo Wizard lahko spremenil, pa pol gremo kar čez Wizarda. Jaz imam, se pravi, v eni mapi pripravljeno tole poročilo, ki ga imam tudi odprtega. Se pravi, prodaje 2022 in to poročilo je v tem starem standardu. Kar moramo najprej narediti, je nastaviti v Power BI desktopu nastavitve, da lahko shranimo datoteko kot Power BI project. Se pravi, gremo pod Options and Settings, Options. In tukaj v bistvu odkljukamo v Preview Features, moramo imeti označene opcije za Power BI project in v bistvu tudi tele dve kljukice, TMDL pa PBIR, ki pašeta sem noter. Za te stvari smo tudi pripravili navodila, tako da si ne rabite to takoj zapomniti, ampak je pa zelo pomembno, da so te opcije odkljukane. Jaz sem to zdaj že odkljukala, tako da sem dala cancel in potem moramo shraniti to datoteko kot PBIP, se pravi, damo save as. In tukaj normalno, če nič ne spreminjamo, imamo PBX. Mi pa zdaj moramo shraniti kot PBIP, zato ker je to v bistvu datotečni način te Power BI datoteke, ki ga Wizard razume. Se pravi, to shranimo in zdaj jaz ne bom spet klikala na save, ker imam to že shranjen, ampak v bistvu dobimo nekaj takega. Se pravi, imamo eno Power BI datoteko, to smo že navajeni, kako izgleda, pa dobimo zraven še dve mapce. Ena se nanaša na report, ena se nanaša na semantic model. In v bistvu vse to troje skupaj je Power BI datoteka v tem načinu, se pravi v PBIP-ju. Kaj moramo še narediti, je, da naredimo zip telih 3 fajlov, se pravi, kliknem z desno miško in dam zip fajl. Pa bom tle še preimenovala, da bo imel lepo ime. In v bistvu ta fajl bomo zdaj naložili v Wizarda. No, zdaj pa gremo kar v aplikacijo. Se pravi, kot sem že rekla, to je spletna aplikacija, najdemo jo na nekem linku in se povežemo vanjo prek browserja. Tle imamo v bistvu zgoraj 3 zavihke, DVH in model sta še v razvoju, vizualizacija je pa že v testnem obdobju, se pravi beta verzija. Na prvi strani lahko naložimo report. Se pravi, označeno imamo to opcijo, da bomo nalagali report. Kaj naredimo? Samo tukaj kliknemo ali pa potegnemo fajle noter in v bistvu to zip datoteko, ko smo si jo pripravili, naložimo sem. Kliknemo upload.
Zdaj datoteka se je naložila in kar smo naložili, pa vidimo na naslednji strani, ki se ji reče Report Selection. Če bi imeli zdaj v tej zip datoteki več fajlov, bi se tukaj razdelili v poročila in bi lahko v bistvu tukaj izbirali, katere strani in katera poročila želimo obdelati. Na naslednji strani imamo Table Settings, se pravi nastavitve tabel. Tukaj bi Wizard rad, da mu mi povemo, katera tabela v modelu je datumska tabela. Zdaj, če gremo pogledati v Power BI datoteko tukaj, vidimo, da imamo tukaj tabelo Call koledar. In jaz bom zdaj tukaj izpolnila. Call, no, koledar. In v bistvu tako bo poj Wizard vedel, kje najde datumske stvari, zato ker jih rab, ker generira neke mere v ozadju in bo rabil neke stolpce iz te datumske tabele. Na naslednji kljukici definiramo refresh date tabelo. Se pravi, refresh date tabela je tabela, ki ima noter samo en stolpec, v katerem je zapisan datum zadnje osvežitve modela. V tem modelu, ko ga zdaj preoblikujemo, pa te tabele nimamo, tako da pač to opcijo pustimo prazno. Se bo pa to verjetno pol tudi poznalo na outputu, ker Wizard neke mere ne bo mogel narediti, ampak bomo si to pogledali kasneje. Pod General Settings imamo nastavitve teme in strani in velikosti strani. Se pravi, pri temi bom izbrala našo B2BI 2.0, se pravi novo temo. Imamo pa tukaj tudi opcijo, da si vi naložite lastno JSON temo. Pa nastavimo še Report Page Size. Default so nastavitve take, da je 1600x900. To je v bistvu velikost strani malo večja kot navadno v Power BI-ju. In mi smo ugotovili, da v bistvu, če nastavimo to malo večjo velikost, izgleda, da ima poročilo malo boljšo resolucijo. Tako da v bistvu delamo že dolgo časa kar s to velikostjo strani. Na strani Navigation bar se pa odločimo zdaj, kakšno navigacijsko vrstico hočemo. Se pravi, rekli smo, da bi radi odstranili 1.0 navigacijsko vrstico. Prav tole bi radi dali stran. Imamo to že v redu nastavljen. Imamo pa tle opcijo tudi, se pravi, za naše standarde so stvari že vnešene v Wizarda. Če bi pa radi obdelali kakšne druge standarde, imamo pa vedno opcijo še custom, kjer lahko pač ročno vnesemo, kje zdaj ta orodna vrstica obstaja in iz kje naj jo zbrišemo. Jaz bom zdaj pustila na B2BI 1.0. Okej, pa želimo dodati navigation bar, tukaj bom jaz brala spet B2BI 2.0, imamo pa spet opcijo custom in v bistvu, ko mi definiramo na novo ta vizualizacijski standard, moramo pripraviti neko template datoteko v Power BI-ju in to datoteko lahko tukaj naložimo in jo bomo potem lahko aplicirali na poročila. Jaz bom pa zdaj izbrala kar to našo, ker imam v bistvu že predefinirano. Na tej strani lahko tudi popravljamo naslove strani. Avtomatsko je naštimano tako, da se naslov strani prenese iz v bistvu tega naslova, dejanskega naslova strani spodaj. Če pa želimo, da se to spremeni, pa lahko tudi tlele direkt popravljamo noter, se pravi, ne vem, karkoli napišemo. Zaenkrat bom pustila. Na naslednjem zavihku se mu reče Visuals, spreminjamo nastavi prav, kar se tiče vsake vizualizacije posebej. In tale prva kljukica nam naredi, se pravi, Reset Manually Defined Styles and Fonts. V bistvu, če mi v Power BI-ju ročno popravljamo nastavitve, se te nastavitve imajo prednost pred nastavitvami, ki jih določimo s temo. To nam bo včasih ni všeč, zato ker bi radi enostavno z menjavo teme zamenjali vse stvari, kar se tiče stylinga, tako da smo zdaj v Wizarda dodali to opcijo, da avtomatsko izbriše ročne nastavitve, zato da se bojo lahko aplicirale nastavitve iz teme. Na naslednji kljukici imamo Hide Filters on this visual. To gre v bistvu za tele filtre, se pravi, na vsakem vizualu lahko nastavimo vse filtre, ampak v bistvu to smo ugotovili, da je slaba praksa, zato ker dobra praksa je, da se nastavlja filters on this page pa filters on all pages. Če pa nastavljamo filter samo na eni vizualizaciji, se nam pa to hitro skrije in pol včasih gledamo, zakaj nam to narobe kaže, pa v bistvu
moramo klikati na visual, da šele vidimo, aha, na tem visualu pa imamo nek filter. Tako da, kaj naredi Wizard, pač tele filtre vse skrije, da jih uporabnik Power BI-ja ne more nastavljati. Pa gremo na naslednjo funkcionalnost. Naslednja funkcionalnost je upgrade KPI Visuals. Tele v bistvu že slikico pokazam, kaj se naredi. Vzame se star KPI in v bistvu se naredi novega, kjer so teli odmiki označeni z zeleno in rdečo barvo. Tukaj v bistvu v ozadju Wizard tudi izračuna mere, ki jih rabimo za to, tako da dejansko nam kar dosti dela prihrani za zgrajenjem tele vizualizacije. Naslednja funkcionalnost nam združi KPI-je, se pravi, prej smo imeli 3, po novem se pa v bistvu prvi KPI ohrani, vsi ostali se dajo v support KPI. Update time chart visuals, v bistvu kot vidite, vzame to časovno vizualizacijo in ji doda izračuna in doda te zelene in rdeče odmike med kazalnikom in targetom. Zadnja točka je pa tudi ta, o kateri smo že malo govorili danes, ti pa v bistvu poravna vse vizuale. Tukaj lahko tudi nastavimo, kakšne razmike hočemo imeti med vizuali. Se pravi, na primer, med posameznim vizuali si mi želimo imeti 8, malo več hočemo imeti pri robovih, pa na vrhu rabimo tudi malo več, ko imamo to rodno vrstico. Tako da v bistvu te samodejno poravna na tak način. Seveda pa lahko to spreminjamo, kakor si želimo. Na zadnjem zavihku imamo mobile views. Čeprav se vam to ni zdelo tako zanimivo, ampak mogoče pa, če se generira samodejno, da bi to ljudje začeli bolj uporabljati. Tukaj imamo 2 opcije. Ena je vezana na naš standard, se pravi spet B2BI 2.0. Ena je pa ta basic opcija, ki ti pa dejansko samo spremeni velikosti vizualov, ti jih da v nek smiseln vrstni red, nima pa nekako veliko stylinga vključenega v to. Tako da zdaj smo vse nastavili, kliknemo do the magic in počakamo, da zdaj Wizard to sprocesira. Okay, Laura, mogoče med tem, ko procesiraš, še vprašanje, da so res eksplicitna. Se pravi, v našem podjetju, ne kot pač tle, ker sem jaz to zdaj vprašanje, da sem v enem drugem podjetju, ne da so v istem, imamo svoj template za vizuale. Ne? Se pravi, če bom uploadil ta vizual noter, ga bo orodje znalo prepoznati in v bistvu vse, kar trenutno obstaja po organizaciji, potem poenotil in dejansko spravil na ta template. To drži tako. Ja, v bistvu, kar je tle pomembno, je, da je ta template zelo dobro definiran. Se pravi, v templateu je treba imeti vse vizualizacije, ki jih hočeš imeti, in tudi mere, ki se rabijo v teh vizualizacijah, morajo biti določene na način, da se bojo pravilno izračunale tudi na vseh ostalih poročilih. Se pravi, prekopira in vizualizacije in mere in jih implementira na vsa poročila, ki jih imamo v podjetju. Okay. Super, zdaj pa vidim, da je že zaključil, da kar nadaljujem. Ok, ja, se pravi, smo dobili sporočilo, da je bil task upravljen successfully. Ok, in zdaj kliknemo download. Nam zdownloada neko zip datoteko, ki se imenuje updated reports. To zdaj odpremo. Kar je pomembno je, da ne kliknemo tukaj na poročilo, ampak da še tole kliknemo extract all, ker drugače ta PBIP ne bo delal. Se pravi, najprej treba extractati, da v bistvu damo ven iz te zip datoteke, pa lahko šele odpremo tale Power BI file. Zdaj tole včasih malo traja, ampak se gre. Ok, pa še zdaj odpremo poročilo, pa vidimo, kaj je Wizard začaral. Zdaj mogoče ta čas, dokler odpira, ko včasih te stvari trajajo nekaj časa. Bomo midva pogovorila o enem vprašanju, tudi ko ga je v bistvu postavil eden izmed udeležencev, so ga itak hotela odgovoriti, pa izkoristila ta čas. In sicer kako je z varnostjo te aplikacije. To se pravi, vemo, da ko smo v podjetju, si ne želimo deliti svojih podatkov z zunanjim svetom, ne? In kako je pač pri tej aplikaciji s tem. Ja, v bistvu je aplikacija zelo varna, zaradi tega, ker živi v Azure oblaku. Se pravi,
je deployana v Azure in v bistvu Microsoft odgovarja za varnost te aplikacije tam. Prenos poročil poteka po varnem protokolu HTTPS. In tudi avtentikacija poteka prek Microsoft Entra ID, se pravi, v bistvu smo v temu, v celi konstrukciji Microsofta, tako da je to kar zelo varno. Imamo v bistvu še, lahko še dodatno zaščitite svoje podatke, zato ker v bistvu Wizardu je vseeno za podatke, a ne. Wizard spreminja samo, no, zdaj se mi pa tole odprlo, se opravičujem. Wizard spreminja samo poročila, a ne, samo nastavitve poročila, ne, v bistvu podatkov se pa ne dotika, niti jih ne odpira, niti jih ne rabi. In v bistvu, kaj lahko vi naredite, je, da iz tele mapce, a ne, se pravi, znotraj te mapce obstajajo podatki to je zdaj updated reports. Zakaj mi ga pa tukaj ne pokaže? V bistvu ti podatki se nahajajo v eni datoteki in tisto datoteko lahko vi samo odstranite, preden naredite zip in v bistvu podatkov svojih iz poročil sploh ne prenašate v Wizarda in ven. In lahko potem kasneje v bistvu te podatke, ko je že obdelano, template in poročilo, izgled, v bistvu je spet nazaj noter samo uploadano. Ja, ne, downside tega je pa, da pač, ko nam Wizard vrne poročilo in ga hočemo odpreti, ne bo podatkov noter. Se pravi, gre za tale fajl, a ne, nahaja se v mapi semantic model PBI, v bistvu vsi podatki so tukaj zbrani. Se pravi, če ta fajl date ven, date poročilo Wizardu, potem ga Wizard vrne, date nazaj fajl noter, v bistvu s tem niste uploadali svojih podatkov nikamor. Okej, zdaj sem pa že dobila tole poročilo, tako da vam pokažem rezultat. Okej, zdaj nekako je približno to, kar smo pričakovali. Dobili smo to orodno vrstico, ki je del našega novega standarda. Imamo vse gumbe, ki smo jih želeli, tudi tema se je pravilno aplicirala, spremenile so se obrobe vizualov, niso več zaobljeni robovi, barve so druge in tako naprej. Tule imamo naslov. Tukaj pa vidimo, da ima neka vizualizacija error. In zakaj do tega prišlo? V bistvu je bilo to tisto, ko sem vam rekla, da v tem modelu ne obstaja refresh date tabela, se pravi, nismo mogli Wizardu povedati, kje naj najde zdaj ta datum osvežitve in zato se je on pač neko mero izmislil, ki ne obstaja in zato je zdaj v tej meri error. Zdaj, če grem jaz v tabelo koledar in pač dam tole staro mero, ki smo jo na prejšnjem poročilu uporabljali, sem noter, v bistvu dobimo to vizualizacijo, ki se zdaj pravilno izpiše, ja, ampak ni se pa direkt pravilno izpisala, zato ker Wizard ni našel ta prave mere. Kar smo dobili tudi na novo, so te napredne vizualizacije. Mogoče tukaj, kar ni prav, ni čisto prav, je ta velikost vizuala. V bistvu Wizard ne spreminja velikosti, ampak samo nadomesti vizualizacije, tako da pač tukaj je treba ročno malo popraviti velikost. Pol smo zdaj ta vizualizacija, vidimo tudi tale sparkling, ki v bistvu ni čisto lep. Ni čisto lep zato, ker moramo prefiltrirati podatke samo na eno leto, a ne, zdaj so tule noter vsa leta iz datumske tabele, ni pa podatkov, a ne. Se pravi, če jaz naštimam filter na leto, filters on all pages, no, kaj sem pa zdaj tule dala, in izberem basic filtering, pa leto 22, mislim, da so tule noter podatki, se nam v bistvu pol ta sparkline nariše tako, kot smo si ga želeli in predstavlja neko časoven trend za to leto. Dobili smo ta support KPI visual, se pravi, prej smo imeli 3, a ne, zdaj imamo samo 2, pa 2 sta združena v ta support KPI. Dobili smo tele odmike z zeleno pa z rdečo, tele procente, kakor smo si jih želeli. Potem na primer, kar še ni v bistvu čisto tako, kot smo si želeli, je tale tabela. Se pravi, vidimo, da je noter ena modra barva, ki ni v naših standardih, ampak tule gre pa za te ročne nastavitve, a ne. Se pravi, mi v Wizardu zbrišemo nekatere ročne nastavitve, ne pa vseh, zato ker smo v bistvu ugotovili, da včasih nočemo vseh stvari zbrisati. In na primer pač tele
te ročne nastavitve nismo popravili. Se pravi, da bi mogli ročno dati reset visual to default oziroma nekaj takega je treba klikniti. Okej, se pravi, imeli smo 4 strani, na vseh straneh je v bistvu naredil zelo podobno stvar. Na koncu imamo tudi info page, tule je sicer pač poravnal, ni bilo toliko veliko stvari za urediti. Potem vam še pokažem, se pravi, Wizard generira mere in jih shrani v mapo BI Wizard, načeloma v tabelo oziroma tabelo mer, ki se že uporablja v modelu. Se pravi, imamo neko mapico BI Wizard in noter vse mere, ki jih je generiral. Tukaj se tudi vidi, da je v bistvu generiralo kar veliko mer, predvsem zato, ker toliko teh mer rabimo glih zaradi teh odmikov, se pravi, na vsaki strani imamo različen KPI, kjer moramo te odmike računati, pa še za ta Sparkline, za ta upgrade, te vizualizacije, se tudi porabijo 3 mere za vsak ta KPI, tako da v bistvu generira kar nekaj mer. Na koncu, če pogledamo tele mobilne poglede, se jih vidi tukaj. Se pravi, ti mobilni pogledi so v istem stilu, kot je pač naš standard, zgoraj imamo neko vrstico, te gumbe, ki jih imamo na vseh poročilih. Potem imamo pa neko logično sosledje zdaj teh vizualizacij, se pravi, glavni KPI, support KPI, potem imamo časovno, potem imamo po kategorijah in tako naprej. Na koncu imamo pa še navigacijo po straneh, se pravi, še ene gumbe, pa še pač logotip. Tako da je. Okej, jaz mislim, da smo si to pogledali, zdaj pa, da ne bom samo jaz vam kazala na nekem demo caseu, bi vas pa rada povabila, da tudi vi potestirate Wizarda na svojih poročilih. Ne mislim zdaj na webinarju, ampak odprli vam bomo dostop do Wizarda za 14 dni, in v tem času boste lahko sami poklikali, pogledali, kako dela in tako naprej. Tako da vas vabim, da se prijavite na tole testiranje. Mislim, da ste videli, tudi se vam je pojavila tale anketa, tako da tisti, ki bi radi testirali, se lahko zdaj prijavite. Super, hvala Laura zdaj za ta uvid doslej, malo se bova še pogovorila. Kar nekaj je bilo vprašanj, tudi preko Q&A-ja, to se pravi, kar je morda treba poudariti, ne. Veliko je bilo, to se pravi, vezanih vprašanj na temo kustomizacije. Se pravi, podjetja dejansko lahko upravljajo s svojim templateom, vmes spreminjajo povsem samostojno, kar želijo, od barv do oblik, karkoli želijo, drži? Ja, mislim, načeloma te oblike, barve, to se definira v temi. Tako da je v bistvu glaven del teh simple nastavitev, zelo oblikovnih, je tema, kar se pa tiče prav posameznih vizualizacij pa teh dodatnih nastavitev, je pa pol v templateu. Okej. Zdaj, mi se kar nekaj časa pa ukvarjamo v bistvu s tem, kar je Laura omenjala, ne, to se pravi vizualizacijskim standardom in dejansko z uporabo tega orodja, vsi, ki ga uporabljajo, dejansko dobijo zadnji know-how, ne, na tem področju in tisto, kar so best practices, to se pravi tisto, kar po domače povedano najbolje pije vodo, in že smo nekako strani feedbackov, strani podjetij dobili, da je pač tovrstna uporaba najboljša, ne. Laura, sicer si malo že omenjala, to se pravi, ne gre pa samo za same poravnave in barve in tako naprej, ne, ampak morda še malo poudariti, to se pravi, dobijo hkrati s to uporabo tudi neke naprednejše funkcije. A bi mogoče ta del še malo bolj razložila? Če zdaj kar tale slajd nazaj dam gor, kjer imamo ta naš nov standard. Ja, ne gre samo za barve, pa za te obrobe pa za stil, ampak v bistvu tudi, kako so vizualizacije postavljene na strani. Se pravi, da je na primer tale KPI z debelo označen, da nam takoj pade v oči, itak zelena, rdeča barva, da takoj vemo, a gre dobro ali gre slabo. Potem je tudi zaporedje vizualizacij, količina, koliko jih je na eni strani, da se ne počutimo izgubljene, ampak v bistvu, da imamo občutek, da dobimo veliko informacij. Pol sem tudi že malo začela omenjati to navigacijo, a ne, zdaj, če mi točno vemo, kje imamo gumbe za druge strani, za druge poglede, se veliko hitreje beremo to poročilo, kot pa da vsakič poskušamo razumeti, kaj pa če naredim to, pol pridem tja. Tudi na primer informacije imamo ponavadi na istem koncu. Ja, mislim, da je.
Super. Zdaj, malo si že omenila, ne, to se pravi, začenjamo razširjati to nabor testnih uporabnikov. To se pravi, smo še zmeraj v beta verziji, ne, in ta verzija bo tudi nekako trajala do začetka poletja. V tem času želimo še zbrati čim več feedbackov, tudi potencialnih morda kakšnih bugov odpraviti, a ne. Potem nekje s poletjem bo pač se tudi samo trženje tega orodja začelo. Pa vendar, Laura, to se pravi, kar nekaj podjetjem smo to orodje že dali v uporabo, interno smo to uporabljali. Kakšni so bili feedbacki, smo kaj novega tudi s strani podjetij izvedeli, a bi kaj delila? V bistvu, ja, kar največ feedbacka sem dobila iz našega podjetja, in v bistvu pač pozitiven v smislu, to mi pa res prihranilo veliko časa. Kar se pa tiče od ostalih podjetij, smo pa dobili eno idejo, kaj je na primer drugim podjetjem pomembno, in sicer integracija aplikacije z DevOpsi. Se pravi, da ne bi bilo treba uploadati poročil enega pa po enega, oziroma se jih lahko več naenkrat, ampak da ne bi bilo treba uploadati, ampak da se poročila prenašajo v ozadju iz nekega brancha na DevOpsih v nek drug branch in tako naprej, ja. Ok, super. Omenila si prihranek na času. Jaz mislim, da vse nas zares zanima. Koliko časa pa se prihrani? Za tako poročilo, na primer, sem tudi vprašala uporabnike, na tem poročilu imamo 4 strani, bi rekli za prenovo zdaj iz standarda 1.0 v 2.0 nekako 2 ure na stran. Kar sem pa pol dobila feedback, je pa, da so v bistvu uporabili 2 ure za celotno poročilo. Se pravi, 3/4 časa, recimo, da je prihranil Wizard. Pa tudi se mi zdi, da so ljudje zadovoljni zato, ker prihrani predvsem delo, monotono delo, se pravi, na vsaki strani popraviš isto, te vizualizacije. To ima pa Wizard v bistvu najrajši, monotono delo, tako da ja, dober pomagač. Ja. Robert ima kar nekaj vprašanj, so zelo dobra. Eno izmed njih je, res zanima tudi, kako boš na to odgovorila. Kako je z optimizacijo poročila in pa performancami? Se kaj poslabšajo, se kaj poboljšajo? Načeloma pač same vsebine poročila se ne dotika, gre bolj za pač dodajanje novih mer pa vizualizacije, tako da bi rekla, da optimizira, ne poslabša pa tudi ne, no, v bistvu ni to, te spremembe, ki jih naredimo, ne vplivajo veliko na performance. Ok. Potem Dejan mi je poslal vprašanje, in sicer kako je z dodatnimi hitrimi filtri na poročilu, na primer dnevno stanje, tedensko, mesečno? Če imate v bistvu načeloma Wizard pusti tiste stvari, ki so že definirane. Zdaj, samega featurja, da bi sam ti dodajal te filtre, preko Wizarda zaenkrat še nimamo. V bistvu, če pa to že obstaja na reportu ali pa če to hočete definirati kot vaš template, pa pač Wizard sprejme, kar mu date. Pusti. Zdaj, generalno je verjetno kar nekaj razvoja še predvidenega, ne, Laura? Gre zelo za dinamično okolje, tudi industrijo kot tako. Vedno smo tudi veseli feedbackov s strani uporabnikov, pa vendar, lahko kaj podeliš morda, kaj nas še čaka v naslednjih izdajah tega orodja? Jaz bi rada zelo izpopolnila ta del vizualizacije, je pa, kot ste že videli, predviden tudi del za data warehouse in za modeliranje. Mi pa v bistvu, ja, prvo mi je zelo pomembno, da bi še bolj olajšali, še več časa prihranili pri teh vizualizacijskih spremembah. Ok, super. Vida zanima, v katerem orodju oziroma okolju razvijamo to zadevo, to upamo deliti. Ja, po moje, da ni skrivnostno. Razvija se v Pythonu v kombinaciji s HTML-jem. Zadaj je Flask, ne vem, koliko so izkušeni zdaj ti poslušalci. Ne vem, ali sem odgovorila zadosti, ja, Python s Flaskom. Ja, mislim, da kar dovolj, ja. Ok, veš, kaj me še zanima, ne? Zdajle smo v obdobju umetne inteligence, jaz mislim, da skoraj da vsi poznamo Copilot, orodje ali pa pač katero drugo primerljivo, ne? In mi pa tle delamo nekega svojega Wizarda, ne?
Kako sta ta dva orodja povezljiva, nista povezljiva, kaj rešuje eden drug, gre za iste stvari, lahko mogoče malo še to pojasniš? Ja, v bistvu Copilot, Copilot, kar se tiče oblikovanja poročila, zaenkrat upravlja samo s temo, a ne, se pravi, mi mu lahko damo temo, on jo aplicira. Zna pa veliko več kot Wizard na področju vsebine, se pravi, zato ker ve, ozadju pozna bazo, lahko pač ti mu napišeš query, naredi mi prodajno poročilo in ti ga naredi, tega na primer Wizard ne zna. Je pa Wizard boljši, v bistvu res z upravljanjem, te Power BI datoteke, se pravi, spreminjanjem vizualizacij, s pisanjem mer. Pa v bistvu zaenkrat umetne inteligence še ni v, Wizardu, v prihodnosti verjetno mogoče bo, ampak ja, zaenkrat pa v bistvu samo računalniška inteligenca. Okej. Laura, veš, zdaj sva pač odprla sva nekako to magičnost, ne, na današnjem webinarju. Zdaj me pa zanima čisto tvoje iskreno željo, tako, če nimaš omejitev, kaj je tisto, kar bi morda želela še rešiti, če bi ti to tehnologija seveda omogočila in če ne bi bilo pretežko, s takšnim orodjem? Kaj je tisto, kar bi ti morda najbolj pomagalo pri tvojem delu? Ja, v bistvu mi smo zdaj s tem, ko zdaj dodajamo funkcionalnosti, delamo Wizarda boljšega in boljšega na temu vizualizacijskem delu, smo zajeli na primer 75% časa, no, smo prihranili uporabnikov. Moja želja je, da bi ta procent povečali proti 100, a ne, da bi lahko Wizard res skoraj neodvisno delal, update in tako naprej. Zaenkrat, zaenkrat smo na 75%, jaz bi pa rada to povečala. The best. Gremo proti 100, ne? Ja. Okej, midva pa tudi greva proti 100% današnjega webinarja. Jaz mislim, da je prav, da povzameva morda, kako bodo zdaj naslednje faze sledile, kaj uporabniki morajo narediti. Imava še zmeraj tudi odprt v bistvu možnost prijave na 14-dnevno testiranje, kdor morda še ni opazil, to se pravi, lahko se prijavite na pojavnem oknu, klikate, da se želite udeležiti tega 14-dnevnega obdobja. Tebi bi vsem prosil, to se pravi, kaj so naslednji koraki, kaj morajo potencialni testerji narediti, pa kako bo pol sledilo to obdobje? Jaz se zelo veselim tega, da bom dobila še več testerjev, to nam bo omogočalo, da bomo še bolj izpopolnili Wizarda. Tako da ja, v bistvu, prijavite se, da bi radi testirali, pol dobite na mail, neko testno uporabniško ime in geslo in tudi v tem mailu bodo vsa navodila, kako se Wizarda uporabi, plus posnetek tega webinarja. Ampak v bistvu, kar morate, mislim, kaj sledi, kliknete na link od tega našega Wizarda, vnesete poverilnice, treba je biti pozoren, da tole Power BI datoteko pravilno shranimo v ta PBIP format, naložimo, in pol gledamo, kako Wizard čara. Okej, Laura, hvala ti še za to. Tako da s tem nekako ti tudi generalno hvala za današnjo predstavitev. Jaz Hvala mislim, da boš v velik support vsem, ki se bodo udeležili zdaj ali pa tudi kasneje, pač pri morebitnih reševanjih težav, ne? Ali pa tudi konec koncev kakšne debate, tako kot si rekla, bomo zelo veseli, če morda ima kdo kakšen case, ki ga še nismo srečali, se še nismo z njim spoznali, pa bi ga mogoče lahko vključili tudi v eno izmed bodočih nadgradenj orodja, ne. Tako da ja, hvala ti. Mi pa, tako kot je bilo rečeno, smo pri koncu. Lahko vas samo še povabim na naslednji webinar, ki bo 25. aprila na temo oskrbovalne verige. Prenovili smo modul iz tega področja in pa prikazali kar nekaj novosti in nadgradenj orodja, tudi Plenin, tako da vabljeni vsi, ki vas to področje zadeva, zanima. In potem v maju se bomo dotaknili umetne inteligence v BI-ju in kako je pač morda zdaj že kaj izpopolnila, ne izpopolnila, kako se premaknila glede na naše zadnje predstavitve, ki smo jih pač delali že v preteklosti. Seveda pa vabljeni na naš BI zajtrk, ki bo v začetku junija, konkretno 3. junija. Na tem dnevu, ne samo zajtrku, bomo obravnavali teme, to se pravi klasične Power BI delavnice, in na drugem delu dneva Fabrika, kjer bodo kar zelo zanimivi use case tudi, kjer boste lahko malo potrenirali svoje morebitno znanje ali pa še neznanje ali pa se srečali z čim novim, tako da vabljeni, prijave so že omogočene.
Tako da s tem pa nekako tudi midva zaokrožava današnji webinar. Če imate kakršnekoli druge izzive, morda kakšne zanimive projekte za nas, javite se nam preko infomaila ali pa preko naših mailov. Drugače pa želimo en lep dan še naprej, pa uživajte. Čau. Hvala, čau.